Dušan, hvala, da si prišel v goste. Zelo smo, tudi jaz sam, vznemirjen v pričakovanju tvoje nove knjige, ki je izšla te dni, z naslovom Triglav je naš. Ja. Ima pa ta knjiga tudi podnaslov. Ja, to v bistvu nekako podnaslov zajame vsebino, ki je nekako predzgodovina ali zgodovina organiziranega planinstva v Sloveniji v času SPD, ampak to je absolutno predolg naslov, ne. Pove pa, da nekako traja do konca prve svetovne vojne in razpada monarhije, in potem je bilo treba se zmisliti nekaj bolj univerzalnega in seveda Triglav je naš, ne. To je malo provokativen naslov in pravzaprav tudi sama naslovnica je nekako provokativna. Ja, ker si mi že v mailu, ko sva se pogovarjala za tole, si mi nakazal, da zna v konzorciju kakšen zanimiv pogled dobiti tale knjiga, pravzaprav zaradi tele fotografije, ne? Ja, zanimivo je, v bistvu Triglav je danes naš simbol, ne. Takrat pa nekako še ni bil, čeprav se je okrog njega vse dogajalo, vse razvijalo, vse kregalo in tako naprej. In tale fotografija kaže, posneta leta 1919, se pravi takoj po koncu prve svetovne vojne in razpadu monarhije, in tako kot je razpadla monarhija, v bistvu vidimo, da je tale stolp, streha se komaj drži in vse razpadla tako, ne. In to sem v Planinskem muzeju nekoč našel in sem rekel, ena punca kraca po stolpu, ki je ves uničen, ves pokracan, to bi bilo pa glih za naslovnico, ne. No, in zdaj je pa prišla na vrsto. Ja, če bo komu pritegnila zaradi tega pozornost, bom zelo vesel in je seveda dosegla svoj namen. Morava povedati, da je naslovnica tele tvoje knjige, na naslovnici je fotografija Aljaževega stolpa nekje iz preloma stoletja, ne? Ja, iz leta 1919. Aha, tako. Tako je. Okay. Zdaj mi pa povej, a Triglav je naš? Ja, seveda je Triglav naš, ampak kako bi rekel, kako so nas učili planinsko zgodovino, ne, kot da je vse skupaj nastalo leta 1893, nekje skoraj iz nič, ne, in potem smo vstopili Slovenci v tisto, bom rekel, nacionalno vojno, nacionalni spor za Triglav, ker so nam hoteli Nemci ponemčiti vse te naše hribe, ne. Ampak potem se je izkazalo, ne, da tukaj sta bila dve strani, ne, se pravi te Nemci oziroma naši Nemci, Škutarji, po domače povedani, in Slovenci, ne. In vsi so bili praktično rojeni tukaj, rasli so v tej deželi Kranjski in so imeli radi naše hribe in tudi Triglav. Oboje so se srcem borili za svojo stvar, ne. Vendar pač tukaj je prišlo do nacionalnega boja, tukaj pa ni nikoli lepo in čisto. Ja, ker pravzaprav so vsi stremeli istemu, ne, enakemu. Tako. Hoditi v hribe in se... Tako, ja, in seveda, bom rekel, naši so bili v bistvu krivci, da je do tega v večji meri prišlo, kajti planinsko društvo bi lahko že vsaj 20 let prej ustanovili, ne? In v tem primeru tega ne bi bilo, ne? Tako. Naši so spali, recimo prehiteli so nas Hrvati za 20 let, celo Bosanci v Sarajevu so eno leto pred nami planinsko društvo, mi smo čakali. In seveda, po 20 letih od ustanovitve kranjske sekcije in ostalih nemških sekcij na naših tleh, so pa Nemci že zgradili vse te poti in koče in opremili tiste znake in seveda potem je pa prihajalo do sporov, ne. Tole bova še obdelala bolj natančno, ampak še eno vprašanje tistemu, ki sem ti ga že zastavil. A kdaj Triglav ni bil naš? Ne, v bistvu ne moramo reči, da ni bil naš, ne. Samega Triglava nam niso vzeli, za razliko od recimo sploh Karavank, ne, ali pa mejnih gora z Italijo, ki so nam jih, bom rekel, predrugačili imena, ne, se ali poitalijančili po rapalski razmejitvi, ali pa vse Karavanke so nam v bistvu dali nemška imena, ki jih prej ni bilo, in to so Nemci takrat izsilili in so še danes na kartah, recimo, ne. Gore, ki niso imele nemških imen, so jim na en stolo štul dali noter umetno prevedli slovensko ime, a ne, in je ostalo do danes gor.
Kar se tiče Triglava, seveda je pa bil naš, čeprav tukaj je zelo malo manjkalo, ne. Ampak to je že majčkeno kasnejše obdobje, se pravi po razpadu monarhije, ko so Italijani izsilili Rapalsko mejo, ki je šla čez sam vrh Triglava, natančno 2,55 metra je stolp postal na jugoslovanski strani takrat, a ne. Tako da praktično do meje, ne. Ampak to so bile velike borbe in za to, da je ostal v bistvu vrh takrat slovenski, so bili zaslužni naši pogajalci, vsaj to so nam izpogajali, ne. Tako da, ker Italijani so se zavzemali, seveda, da bi popolno imeli monopol na vrhu in ga bi utrdili. Pa so se takrat že zavedali, koliko je Triglav pomemben za nas, Slovence, Ja, za naš narod. Slovenci so bili takrat po tem prevratu na enem prelomnem trenutku, ne, ko bi rekel, stoletja smo bili pod Habsburgi, ne, se pravi pod Avstrijo, a ne, in potem po prvi svetovni vojni razpade monarhija in rečemo, ok, mi se bomo zdaj združili v drugo po svoji volji s temi južnimi narodi v to Jugoslavijo, ampak nam pa po drugi strani tretjino ozemlja vzame ta krivična Rapalska meja, naknadno pride plebiscit na Koroškem in še Koroško zgubimo, a ne, tako da v tistem trenutku smo bili v zelo slabem položaju. Ja. Dejva se zdaj pa mačkan s časovnim strojem, bova zdaj malo skakala, ne? Po zgodovini pa se zdaj mačkan vrnva v tvojo, bom rekel, planinske začetke. Pa če te zdajle tak en mini izziv postavim, kako bi se na kratko, na hitro opisal sebe, pa kako si prišel v stik z gorami in kaj ti danes gore pomeni. Ja. No, sem Dušan Škodič, rojen Ljubljančan, sicer živim že skoraj 30 let v Medvodah. Po poklicu sem tehnolog poštnega prometa, zaposlen na Pošti Slovenije še. In ja, kako bi rekel, iz hribi se ukvarjam tudi na ta način, da sem že 30 let pri Planinskem vestniku, 30 let nekako je od prve zgodbe, ki sem jo poslal, in nekako 15 let zdaj, odkar sem tudi član uredniškega odbora. No in tam so me potem s časoma zadolžili za raziskovanje planinske zgodovine. Na začetku sem se tega majčkeno otepal, ravno zaradi tega, ker sem rekel, vse je to in nič novega rad raziskujem in ponavljanje nekih starih podatkov, starih zgodb mi je bilo, bom rekel, zelo dolgočasno, no. Ampak ko sem enkrat zakopal noter, sem gotovo, da je še zelo veliko stvari neodkritih, ne, tako da recimo to, kar opisujemo v knjigi, pa ne samo železnico na Triglav, pa tudi, ne vem, kasneje meteorološki observatorij, da smo našli načrte tega, ne, da to ni bilo samo neka ena zadeva v oblaku, da bo to utipljivo, ne. To me je potegnilo to. Sicer pa ja, bom rekel, po očetu sem iz planinske družine, oče bil alpinist pri matici, takoj po vojnih letih. Bil je tudi čular, ki se je specializiral za izdelavo gojzarjev, najprej v neki čularski zadrugi Mivki, potem pa na Poljanski cesti, tako da, bom rekel, stara garda alpinistov po vojnih je vsa pri njemu te gojzarje nabavljala. Tako da, ja, od začetka sem že povezan z gorami. Ker seveda poznamo te največ, tako kot si že rekel, iz Planinskega vestnika, kjer pravzaprav redno pišeš in obdeluješ različne tematike, si pa tudi kar nekaj knjig napisal, ne? V nekih si že prejle govoril, ne? Ja, v bistvu zdaj Triglav je moja 5. knjiga, prva je nastala po zaslugi urednika Planinskega vestnika Vladimirja Habjana, ne. Bilo je tako, ne, kot obdavanega pisca so me povabili sem na Planinsko zvezo na sestanek Planinskega vestnika, in prva stvar, ki mi je Habjan rekel še v dvigalu, je bila, da zakaj pišem toliko dolge članke, je rekel, če pri nas moraš krajše pisati, če pa misliš daljše pisati, pa napiši knjigo, ne. No, in sem potem čez pol leta izdal svoj prvi roman, ne, ki ima res 250 strani, ne, 9 dni v avgustu, ampak to je bil tako en poskus, rekel, da vidim, da znam, no, potem pa so prišle pa naslednje knjige, ne, ena je Smeh z gora,
ki imamo tukaj na mizi, to so bile planinske humoreske zabavne zgodbe, ki so se zgodile meni ali pa mojim znancem. Ena je bila pa Ljudje v gorah, ne, to so pa nastale po nekih zgodovinskih dejstvih, nesrečah ali pa prelomnih trenutkih v gorskem svetu pri nas, ki so dejansko bili. A pa ne vem, recimo Špikov lov na medveda, ki mu je utrgal čeljusta. Se rekel, da vse to so pa eni taki sami suhoparni podatki, zakaj bi to mogoče malo raziskal, pa iz tega, se pravi, eno plastično zgodbo je vdihnil dušo, ne, no, tako in no, moram reči, da je bila knjiga zelo dobro sprejeta in razprodana. Ja, super. To verjetno za... No, pa še eno sem pozabil, seveda, tista je pa prišla pred 2 letem, to je pa opisuje stoletnico Rapalske meje na razvodnici, no, ta je bila pa sploh uspešna, ker bi tudi ponatisnjena. Ja. Pa je na nek način še aktualna, ne? Je še kar nekaj sledi tudi v naravi. Šele v zavesti ljudi in v spominu. To sem prikazal kot planinski vodnik in kot zgodovinsko knjigo, ki je prepletena predvsem z zgodbami, ki so se dogajale, ki so jih živeli takrat naši predniki, naši ljudje ob tej krvični Rapalski meji, predvsem pa povezane z tem kontrabandom, ki je bil izredno zanimiv in še vedno živ, ne? Tako da, kar sem predstavitve imel na, bom rekel, italijanski strani, te meje, tam je bilo zmeraj vse nabito in ljudje so še kar vrele so iz njih tiste zgodbe, ki jih ne moreš vseh v knjigo spraviti, ampak to je naša nematerialna dediščina, ki škoda, da bi se pozabila, seveda, ja. Ker jaz sem takrat trdil, ne, tudi mi trdimo, ne, v zgodovinskem društvu Rapalska meja, v okviru katerega sem to napisal, da tega ne smemo pozabiti, ker nasprotna stran tega ni pozabila. Ne. Italijani še vedno mislijo, da je to njihov po krivici izgubljeno ozemlje, medtem ko mi smo to skušali, tako kot, ne vem, eni otroci pozabiti neko grdo stvar, ampak moramo se zavedati, meja šla takrat preko vrha Triglava in vzela nam je celotno Primorsko. Ne. Velik del Slovenije. Ja. Zdaj se pa spet mačken vrnva v obdobje, ko pa si začel pisati to novo knjigo. Oziroma zraven mi še povej, kako je sploh prišlo do te ideje, pa še kako si prišel do materijala. No, sama ideja, letos je 130. obletnica Slovenskega planinskega društva, predhodnika Planinske zveze in nasploh organiziranega planinstva pri nas. Sama pobuda ali želja je prišla, bom rekel, prav od Planinske zveze, če bi bilo to mogoče narediti. Verjetno je bil pa povod to, da sem napisal nekaj odmevnih člankov oziroma razprav v Planinskem vestniku, ki so obravnavali tisto zgodnje obdobje. Podlaga jim je bil arhiv, ki smo ga našli v Innsbrucku leta 2021, se pravi 2 leti nazaj, v času korone. Vem, da smo naleteli na ta arhiv skupaj z dr. Marijo Mojco Peternel, ki se ukvarja z germanistiko in zgodovino. No, to so bili rokopisi, pisani v gotici, skratka, tega materijala je bilo polno. Ne. Jaz sem takrat iskal neke podatke o Klodi Kočadi, alpinistu predvojnem Ljubljanskem, in naletel noter na podatke o tej kranjski sekciji, kar je bilo pa še bolj zanimivo, ker me ta kranjska sekcija sicer zanimala, ker ni bila praktično nič znanga o njej, da sem najdel med dokumenti tudi neke slovenske dokumente in to so bili v bistvu pisma, korespondenca, ki je bila poslana iz sedeža SPD na kranjsko sekcijo, ne. In v slovenščini, na katera napisana še več pa v nemščini. In noter so bili pa podatki, ki so bili popolnoma neznani, bom rekel namerno izbrisani ali pozabljeni. In ja, to je bilo pa zdaj pol tako odkritje, da sem rekel, zdaj pa čas, kdaj, če ne zdaj, po 130 letih, da vendar prevetrimo to zgodnje obdobje in rečemo, ja, takole je bilo, ne, dajmo tiste sive luknje in razpoke zafilati, da bo vse skupaj logično, tako kot mora biti. Pa da je slika mačken bolj ostra. Ja. Oziroma, da se nam izostri, ne. Tako je, ja. Da ni samo črno-belo, ne. Ja,
Ponavadi stvari so redko take, ne? Ja, Če se gre malo v namreč globino. razpad Avstro-Ogrske monarhije je bil tako radikalen, da je dejansko pobrisal z vsemi ostanki Nemštva in Nemcev pri nas. A ne. Tako da ta zgodovina je šla. Arhiv je sicer ustal, ne, tudi naš, ne, se pravi naša polovica arhiva, ki smo ga imeli ohranjenega, ampak leta 1958 je Planinska zveza pogorela in ves arhiv, ne, Tine Oru, dolgoletni urednik je rekel, z njim smo izgubili ves arhiv iz časa SPD, pa sem si mislil, škoda, ne, kaj pa je bilo noter, ne. Ampak zdaj smo odkrili, seveda, če je korespondenca poteka v obeh straneh, da je Mora to biti še druga nekaj na drugi strani, ne? Ja, in to najdemo potem v Innsbrucku, ne, ta ljubljanski arhiv, ki je imel seveda pot preko Graca v Innsbruck, je bila dolga pot do druge svetovne vojne. Kako ste pa sploh zvedeli, da se karkoli tam nahaja? Oziroma te nove stvari, ne? Da so tam. Kako se je to odkrilo? Ja, se pravi, ko smo, recimo, jaz sem iskal od Klodvika Čade, ne, in so mi to dal, ne, noter, Klodvik Čada je v nekih teh dokumentih bil noter omenjen, ne, omenjen je pa bil na koncu, ko je bila ta sekcija ukinjena, ko so poslali zadnje poročilo v Nemčijo, in noter opisujejo, da je Klodvik Čada perspektivni alpinist, ki je preplezal sam severno-triglavsko steno, nemško smer. Celo prvi je bil, ne? Če se ne motim. Celo prvi je bil, ki je sam splezal nemško smer. Ja, prvi, ki je presoleral 19 let star mulc iz Ljubljane je bil to, ne? Ja, in da je pač padel na fronti italijanske na koncu prve svetovne vojne, ne, kot pilot. Bilo je še nekaj drugih alpinistov noter, ne, in sem rekel, ja, to pa so neznani podatki popolnoma, ne. Ampak od Čadi je bilo zelo malo podatkov, ne. Po drugi strani se po tej kranjski sekciji toliko najdel in tudi te naši dokumenti in sploh recimo pismo, v katerim prvi predsednik oziroma načelnik SPD-ja in tajnik pošiljata pismo in obveščata Nemce, da so ustanovili Slovensko planinsko društvo, vendar ne bojo pristopili k nemški strani tega avstrijsko-nemškega planinskega društva Alpenvereina, vendar k avstrijski, ne. Ti zgledam, sem rekel, kaj zdaj, kdo zdaj pristopa v Avstrijo, ne. In potem sem najdel tudi, ko je prišlo do sporov, ta korespondenca, ne, tudi izstopno pismo, v kateri obveščajo centralo v Nemščini, a ne, jim razložijo probleme, ki jih imajo z domačimi Nemci in povejo, da z letom 1896, se pravi po skoraj 3 letih, izstopajo iz Alpenvereina in grejo svojo pot. A ne. To je bil podatek, ki ga nihče ni vedel. Nismo ga vedeli tega, ne, da smo bili v tem nemškem Alpenvereinu. Ampak prej že v uvodu, ko sva se začela pogovarjati, si rekel, da planinstvo oziroma hribolazenje, ali kakorkoli bova zdaj temu rekla, ne, se je pa dogajalo že veliko prej, pred ustanovitvijo Slovenskega planinskega društva. Ja, dogajalo se je, seveda ne v neki veliki meri, pa ne dolgo, ne, sej vemo še, če gremo par desetletja nazaj, ne, ko so Kugi pa Tuma pa te hodila, ne, so bili redki obiskovalci, ki so najemali gorske vodnike, pač naše takrat še ne potrjene, a ne. Medtem ko to planinstvo se je bi rekel, pojavilo šele z nastankom inteligence pri nas, a ne. Se pravi, da so prišli ljudje v ospredje, ki so imeli, bom rekel, enostavno toliko sredstev, da niso rabili sam delati. Kmetje seveda niso imeli čas hoditi v hribe, razen tisti, ki so bili vodniki pod gorami, ki so bili že po poklicu, a ne, od lovcev do pastirjev in tako naprej, ki so poznali tiste prehode, ne. To povemo, te so vodniki. Pa gozdari, pa nabiralci, ja, pastirji. Tako da tam, bi rekel, šele nekje 1860 potem se pojavi nekako planinstvo, ne, bi rekel. Ja, seveda, vsi so pa potem težili k nekemu organiziranemu planinstvu, ki je pa pač pomenilo tudi nastanek nekih označenih poti, a ne. In kaj bi pa lahko rekla, da so bile prve tiste oblike nekega organiziranega združevanja, če tudi še ni bilo formalno, ker še pred SPD-jem so bili že poskusi, ne? Saj ja, to je znano, ne? Poskusi so bili, ja. Zdaj, če se osredotočim na Kranjsko, ne,
Imamo tukaj seveda Triglavske prijatelje iz Bohinja in pa prijatelje gora iz Ljubljane, ne, ki so praktično v istem obdobju, bomo rekel, usporedno in so tudi imeli, bi rekel, stike in sodelovanje v tistem času. Ne. To so bili prvi poskusi, kot vemo, ni ne enim, ne drugim takrat uspelo. Mislim, da Nemci v Ljubljani nekako se niso niti takrat še nameravali organizirati, podatkov ni. Medtem ko v Bohinju je bil pač to nažalost propadli poskus, kasneje bi pa tudi sam nastanek kranjske sekcije za 2 leti prehitela, ne, in bi spadali res med prve alpske narode. Ampak so poskušali, ne, formalizirati njihovo... So poskušali, z tem kaplanom Žanom na čelu, ne, Ivan Žan, vendar pravila so bila, seveda so še ohranjena, ne, napisana, vse je bilo predloženo, referent je že takoj pravila zavrnil. Mislim, to potrditev zaradi tega, ker stavno je bila noter ena banalna napaka, ne. Namreč sedež tega društva v Bohinju nima naslova, ne. Pisali kot naslov je pisalo Bohinj, ne. Bohinj je pa kompletna dolina z veliko kraji noter, ne. Pač mora biti konkreten naslov, kamor lahko društvo prejema, bom rekel, uradna pošto, ne. Zdaj je bila to pač dejansko napaka, ali je Ivan Žan, ker je imel noter v tistem, te ljudje, ki so sestavljali to, so bili iz različnih krajev, pa so napisali potem Bohinj, ne vemo, ampak možno, da je bilo to samo izkoriščeno kot razlog, kajti v tistem času se je dogajal bohinjski upor proti oblastem in enostavno je bilo takrat treba ljudi kaznovati, to je bilo samo nekaj, da so jim zavrnili verjetno. Kolateralna škoda. To je bila čisto kolateralna škoda, ne? Ker sam upor je bil takrat zatrt in bilo veliko ljudi takrat obsojenih na težke ječe, tako da to je bilo res samo nekaj, kar nam je pa zgodovinsko pri planinstvu naredili pa veliko škodo, ne? Ker potem je pa dejansko trajalo seveda od 1870 pa do 1893 je bila luknja. Ne? Se pravi, tele Triglavski prijatelji, kjera leta so to bila približno za mačken občutka? Ja, po letu 1870. Ne? Aha, ker sočasno si pa že omenil, ne, so bili pa ti tudi podobna skupina somišljenikov planinskih, če jih lahko rečeva, ne, prijatelji gora, si rekel. Ja, v istem času so delovali. Ker to ne bi bilo pa pravzaprav skupina ljudi tako nemških kot slovencev. Tako, ja. Organiziral jih je tiskar in knjigarnar Otomar Bamberg iz Ljubljane, ne, ki je bil kot bi rekel tiskar, knjigarnar zelo naklonjen tudi Slovencem. Ne. Čeprav je bilo znano, ne, da seveda, če on tiskal nemške pa slovenske knjige, tukaj ni bilo nobene računice, ne. Ker je rekel, če sem slovensko knjigo dal tiskat, so stavci več časa porabili za sestavljanje tistega, kakor so se tiskarski stroji vrteli pola, ne. Ampak je zelo podpiral, ne, veliko naših, bi rekel, iz časa moderne pesnikov pisateljev je izdal pri njemu knjige in tudi za honorarje je bil, so rekli, zelo radodaren, ne. No in on je organiziral te navdušence, planince okrog sebe, bili so tako Slovenci kot Nemci, noter to ni bila nobena ovira, še takrat. Ne? Ker te dve skupine, ne, če jih tako imenujem, naj bi pa skupaj pravzaprav sprožile izgradnjo tudi nekega tako imenovane koče. Ne? Ja, v bistvu je šlo prvo kočo pri nas v Visokogorju, ne, to je bila ta na ozemlju bi rekel na lokacije današnje Planike, a ne, se postavili in takrat se je bila tudi narejena potem prva pot na Triglav, da je bila kakor toliko mečkan olajšana in označena, ne. Takrat je ta knjigarnar Bamberg, ki je šel gore svojim prijateljem in uslužbencem na Triglav in sta je najela kot vodnika Šesta, znanga vodnika iz Bohinja, ne, in tudi njegova hči Rozalija je šla takrat zraven, zabeležena kot prva ženska. Prva ženska na Triglavu, ne?
po zaslugi Bamberga, ki je tiskal tudi Leibacher Zeitung pa Leibacher Tagblatt. To je 1870. Ja. Ne? In takrat so se pogovarjali, ko so šli gor, da je Bohinj bil zapostavljen takrat, pač železnica ni prešla še, mislim, da 1906. leta v Bohinj, tako da kako bi mal pospešili ta turizem še v Bohinju, ne. Ja, nemška društva takrat zgodna, ki so se ustanovila, so zmeraj izhajale iz tega. Najprej treba narediti poti, pa koče, potem pa se lahko planice šele gor spustijo. Ne. Tam pa ni bilo nič. Ne moreš sejati nekega turizma. Turisti so bili prvi planinci. Ne. Ja, izraz iz ture. Ja, turist. Ja. Ne moreš sejati tega na tak način, da bi prespali, ne vem, pri pastirjih v jaslih, kot so prvi pač, ne vem, na Velem polju pri pastirjih spali, pa da nimaš poti, ali pa da nimaš kakšnih vodnikov, ne, na voljo. Ja, in potem je bila ideja Bamberga, Bamberg, gospod, lastnik velike knjigarne, ampak moramo se zavedati, bil to takrat mulc star 22 let, ko je prevzel pač zaradi smrti očeta in je bil izredno sposoben in je tiskarno in vse skupaj dvignil še na dosti višjo raven. Njegova ideja je bila, vprašal je Šesta, če bi se dal neko manjšo kočico zgraditi, to ni bil mišljen še neki masovni turizem na Triglav, ampak saj to, da nekje je, ne. Pa pot, se pravi, da se priti iz Bohinja gor na Velo polje, pa tudi tja na višino Kredarce, ampak ali pa na višino Planike, ampak gor pa ni, je bilo pa zelo tehnično zahtevno, sploh grebena, ne. No in je takrat rekel Šest, da lahko za 100 goldinarjev naredil boje, 50 za kočico v enem mesecu, da bo naredil, in še pot bosta sinom popravila in zavarovala. No in takoj, ko se je vrnil Bamberg v Ljubljano, dol je takoj, še isti dan je napisal članek, da bojo zbirali sredstva, prijatelji gora in ostali, da bodo došli in da zberajo to vsoto. In so jo zbrali in je bila objavljena skupaj z vsemi donatorji, ki so prispevali noter in se vidi pač po spisku, ki ga imam objavljenega tudi noter v knjigi, da so Slovenci v bistvu dali več kot polovico sredstev za to. Se pravi, ljubljanski ljubitelji gora so to dali. Zdaj, kakšna je bila pa vloga, seveda, prijateljev gora iz Bohinja in Ivana Žana, seveda povezovalna, predvsem rabiš ti organizatorja, ki bo to speljal. Ne moreš tam iz Ljubljane, ki je slabo povezana, moraš imeti svojega človeka v Bohinju, ki bo potem tudi organiziral ljudi, dobil delavce za to. In tukaj je ta navezava trajala. In ko je bila še v istem letu tisti bohinjski upor, ko je, bi rekel, propade poskus ustanovitve tega društva, Ivana Žana so takoj premestili kazensko tudi iz Bohinja v Šentvit pri Ljubljani in vse skupaj je propadla, tudi koča je potem pač propadla, ker enostavno Bamberg in njegove niso imeli več svojega človeka, nekoga, ki bi to upravljal. Niso iz Ljubljane mogli to zdrževati, te kočice. Mačkam sem za en tak intermezzo, se pa po njemu imenuje tudi pot čez Plemenice na Triglav. Pot čez Plemenice, ja. Bambergova pot, bila je pred prvo svetovno vojno narejena in to je bila zadnja, rekel, zelo zahtevno zavarovana planinska pot, ki jo je naredila krajinska sekcija in jo imenovala po prvem predsedniku. Kasneje so Nemci ustanovili to krajinsko sekcijo v Ljubljani, ki je še tudi bila, bom rekel, nacionalno, ni bila sporna za Slovence in so bili mnogi noter. Poimenovali se je po njemu, sam Bamberg je pa to komentiral, da bi jo raj mogli poimenovati kot pot za samomorilce. Aha, ker pač je bila toliko zahtevna in tako. Ja, tako, ja. Za tisti čas, za tiste planice je bila, bom rekel, kar nevarna, ne. Kdaj so pa potem ustanovili krajinsko sekcijo? Ja, ustanovili so leta 1874, praktično skoraj 20 let pred Slovenskim planinskim društvom.
Prva kranjska sekcija je bila še, bom rekel, nacionalno neobremenjena. Notar je bilo precej Slovencev, ampak problem je bil, da se nekako ni napolno razvila. Ne. Mogoče tudi Bamberg sam ni bil prav dober vodja tega, ker je imel toliko dela s tiskarno, da je bilo to bolj verjetno podobno tistemu druženju hribovskih ljubiteljev, kot prej tisti ljubitelji gora, ne, z Ljubljane. Tako da potem kranjska sekcija zamre za par let in potem je pa prevzel Karl Dežman, Slovenc, ki se je spreobrnil bomo rekel, radikalno spreobrnil v zagrizenega Nemškutarja, no in on je pa, ker je bil človek milijon talentov, a ne, človek, ki je ogromno stvari naredil v znanosti in za Slovence, tudi za nas, a ne, pomemben, vendar nekako v tistem času kot narodni poslanc se je rešil z našimi poslanci, ne. Šlo se je za to, da je bil poslanc na Dunaju, ne, in da naši so delovali popolnoma neorganizirano. Dejansko so se samo hoteli eni odcepati od Avstrije, medtem ko Dežmanu ni bilo do tega rušenja same Avstrije, ker je videl veliko ugodnih zadev, a ne, predvsem neka nemška omika, znanost, gospodarstvo, vse to je laufal dobro, a ne. Tisti, ki so bili pa radikalno proti za razpad in za združitev, takrat je bilo panslovanstvo zelo nekako prisotno, ne? V ideji prisotno, ja. In so se te naši poslanci, drugi skušali povezati z radikalnimi Čehi in s Hrvati, ne. In je bila ideja o neki povezavi, se pravi Češke, Slovenije in Hrvaške. Medtem ko Dežman je rekel, da to ni dobra ideja, ker Čehi kot največji nedržavotvorni narod v Avstro-Ogrski in kot najbogatejša država Avstro-Ogrske bojo gledali samo na to, da bojo oni v bistvu imeli, se pravi, krono, ja, in v tem primeru nam je obetal najhujši absolutizem, ne. In je rekel, mi moramo z Nemci ostati samo, izboriti pa moramo polno priznanje in svoje šolstvo, a ne. Kajti ljudje, ki so hodili na Dunaj študirati, ravno to je bil problem, da so, če so hoteli neko kariero ustvariti, a ne, da niso bili samo neki odvetniki ali karkoli, ampak da so v nekih javnih službah kot raziskovalci ali znanstveniki uspeli, so mogli iti na Dunaj in s tem so sprejeli nemško kulturo in so bili za naš narod izgubljeni. In tega se je Dežman zavedal, ne. In ker so bili vsi tako proti njemu in so vsi potem tako gonjo imeli, ne, on je sodeloval tudi z Blajevajzom pri teh Ljubljanskih novicah in objavil nekoč eno zgodbo ravno na ta račun o nekem fantu, ki je šel delati gimnazijo nemško in prišel med počitnicam domov in potem so grabili seno in on ni hotel tega delati, ker so to pač kmetje bili njegovi starši in slovensko ni hotel govoriti, dokler ni stopil na ene grablje, ki so na tleh ležale in so ga tiste grablje počele po ustih, a ne, in potem pa zaupil prokleta grablje. No in tiste prokleta grablje so bile dosmrtna travma za Dežmana, kajti potem, ko se je obrnil, so ga skozi držali s temi grabljami in klicali oča grabljan. In ta zgodba se je ohranila še potem desetletja in on je pravzaprav prototip nekega narodnega odpadnika, čeprav on je imel ogromno zaslug, med drugim recimo tudi Vaška Situla, najbolj znan naš tak predmet, končala bi na Dunaju, če ne bi bilo Dežmana, ne. On je šel osebno, se zavzel, da se je plačali pač tistemu kmetu, ker drugač bi šla na Dunaj, ne. On je to prepoznal, on je odkril recimo na Barju okolišča, pač človek mnogih talentov. On je bil pobudnik gradnje novega narodnega muzeja, ne. Je to organiziral, bil je tudi 10 let župan Ljubljane, ne, tako da samo pač tega nemškega obdobja mu nekako
nismo oprostili. Je pa tudi ob obuditvi te ekranske sekcije se je pa tudi takrat veliko premaknil na področju pravzaprav planinstva, ne? Seveda, nove vsega. poti, knjižnice, vodništvo. Dežman je bil totalni motor te ekranske sekcije. Ne? On je organiziral, so se potem začela strokovna predavanja delati, so gostovali iz cele Nemčije in tujine, predavatelji so prihajali takrat v Ljubljano, knjižnice so formirali. Takoj so začeli seveda kot centrala v Nemčiji in Avstriji po njihovih navodilih markirati poti, po vseh pravilih postavili so kočo v Visokogorju in začeli izobraževati vodnike, ne? In tudi usklajevali recimo vodniške tarife, ker to je bil pogoj za turista, da ga pripelješ, da lahko pride, da lahko najame licenciranega vodnika in da vejo, kakšne stroški bojo, ne? Da ni to nekaj, da te pele, kot se je Staniču dogajalo, ne? Ko ga vodnik potem izsiljuje na poti za dodatne, pač upravičeno ali pa neupravičeno, ampak mora biti nekako določeno, ne da se vsak po svoje pogaja, ker vodniki so pa to marsikdaj izkoriščali, kot smo lahko prebrali v mnogih primerih, strašili doskrat gospode, ki so imeli denar, da so jih najeli, da živi prišli na vrh ali pa tako naprej. Ne? No in marsikdo se že na pol poti obrnil in seveda vodnik je denar popokal, pa je šel potem lahko svoje delati na kmetijo. Gospod je bil pa vesel, ker je živ dan prišel, ne? Ampak vsi pa niso bili taki, ki bi se čez vodo pustili. Ne? Tako da 5 let so rabili, da so uskladili te vodniške tarife v Karavankah, Kamniških Alpah in v Julijskih. So pa v tem obdobju tudi nekaj kot zgradili, ne? Prvih planinskih postajank. Kaj so zgradili? Planinskih koč. Ja, recimo najbolj znana, njihov največji ponos je bil Dežman House, Dežmanova koča. To je pravzaprav današnji Staničev dom. To se si zamislil enostavno kočo, ki ne bo prav blizu vrha, ampak da bo nekako povezovalna med dolino, se pravi človek en dan hodi do tiste koče. Seveda mi smo jim to pokvarili, Aljaž, ker je vmes med Triglav pa med njihovo kočo je postavil kasneje svojo kredarco. Ampak koče so že pri nas obstajale, ne? Recimo že tudi Avstrijci so jih gradili, ne Korošica pa tako naprej, pa na Kokarskem sedlu, ampak to so bile majhne, neoskrbovane, pravzaprav neka zavetišča. Medtem ko ta Dežmanova koča je bila seveda oskrbovana, noter je imela prehrano, pijačo, vse, kar je treba. In to je bil res nekak njihov ponos. Ne. Mi smo hitro prišli potem s kredarco zraven, ampak do kredarce smo pa zgradili neki koč, recimo Kozbekova koča je bila seveda prva koča Orožnova na Črni prsti, tretja je bila Vodnikov dom, oziroma Vodnikova koča na Velem polju, še ta stara, ampak to so bile, bi rekel, neke lesenjače barake, 5x5 metrov iz ploho, kjer se je dal za silo prespati, neoskrbovano, vsaj recimo Vodnikova pa prva Orožnova, medtem ko ta Kozbekova je bila dejansko pastirska koča, ki so polovico nekako odstopili za namene te prončevane turistov, in to je bilo to. Šele s kredarca smo tukaj pa bili ekvivalentni. So pa tudi poti zgradili in začeli označevati in tudi markirati poti. Ne? Ja, poti so in so tudi zavarovali, veliko, noter naštejem, to so bile vse te znane poti, recimo pa čez Praka, pa se so v Bambergu omenili, to so sicer kasneje. Noter je zemljevid poti, ki je nastal pod vplivom kranjske sekcije. Niso seveda samo Visokogorja, tukaj so bili tudi poti že iz Golovca, Rožnika, okrog Ljubljane. Enostavno so smatrali, da je treba ljudi najprej navaditi hoditi od hišnega praga na bližnje griče in na hribove in potem šele na Visokogorje. Kako zanimivo, da se nam ta zgodovina ponavlja, ko nekateri, sicer so zdaj to druge sfere, ampak preskakujejo stopnice in grejo recimo po zimi
direkt na Triglav, brez izkušenj. Ja. Pravzaprav enaka zgodba. Ja, kje, oziroma kdaj in potem kako so se pa začele kazati, ta trenja med Nemci, Slovenci? Ja, dejansko s pojavom, z nastankom Slovenskega planinskega društva. Ne. Kot sem rekel, začne Slovensko planinsko društvo delati 1893, vendar v okviru Alpenvereina, ne. Se pravi skupaj z njimi. Ne. Ampak pojavi problem, ker se pojavi na istem ozemlju. Ne. Tukaj so bile že kranjska sekcija v Ljubljani, ki je obvladovala, se pravi, ljubljansko okolico in bi rekel večino Julijskih Alp. Potem je bila zelo agilna je bila sekcija v Celju, ki je obvladovala Kamniško-Savinjske Alpe. Potem sekcija Primorje tudi, ki je imela gor recimo Mangartsko kočo, pač Primorske gore, pa še nekaj drugih sekcij je bilo. Ne. Te sekcije so že to 20 let praktično delale. In potem pridejo naši in seveda, ne, vse smo mi Slovenci, to so hribi so naši, vi ste postavili posod te nemške table, zdaj bomo pa mi začeli pa po svoje. Ne. In kako češ drugače, ne, pot na Golico, kakor da zraven poti postaviš še svojo tablo, ne, ki je bilo pač smerna tabla je bila Kalkogel, ne. Kalkogel je bilo nemško ime za Golico, ne. Naši so pa potem nemško postavili. Če so imeli nemške markacije, so potem naši še trobojnico začeli risati zraven, ne. In seveda je bil takoj krek v bajti, bom rekel. In se potem začnejo pritoževati pač te naše nemške sekcije, centrali, kaj zdaj so se Slovenci pojavili in zdaj so začeli po svoje poti, ki smo jih mi zgradili, ki so jih in označili, so zdaj preštrihali s svojimi markacijami gor. Ne. In potem se je tudi podiralo kakšne smerokaze. V tem primeru bi rekel, a se je to obojestransko delalo? Ne, ni se, ne. Ker teh Nemcev, ki so organizirali to, teh je bilo par sto. Medtem ko Slovencev bilo seveda veliki, so hodili po hribih, so se čutili prizadete, nacionalna čustva so bila razburkana in sam na en Kocbek, pa vse te v planinskih vestnikih pravijo, kako so podirali table, ne, in kako se jih to lovili in kako je do teh sporov prihajali. Kranjska sekcija in ostale sekcije nemške so nekako domnevali, da so si rekel, prislužili delovno okolje. Ne. Se pravi, če so na neko goro 10 let markirali pot, če so jo naredili, da je ta pot njihova. Ne. In tako, nekako so si sekcije same med sabo tudi razdeljevale, ne, tako kot danes, ki se razdelijo planinska društva, ne, ki bojo markirala. Ne. Da niso en drugemu enostavno vzeli, hodili so si razdelili. Ne. Zdaj, ki so si oni že razdelili, naši so prišli in vmes planali. Ne. In tukaj je bil takoj spor in vodil v tiste neke čudne zakulisne igre, v nagajanja, bilo je v medijih veliko obteževanja, sploh v dnevnem časopisu, ne, tudi v Planinskem vestniku noter, iz ene in z druge strani, ampak centrala je na vse te njihove, ko bi rekel, prizadevanja, ne, ukrepajo, odgovarjala, da enostavno nimajo pravne podlage, kajti če neko društvo tisto pot markira, s tem še je nima v lasti. Ne. V lasti so bile dejansko poti od tistih, od katerih je bila zemlja, po kateri se je hodil. Zdaj pa zemlja je bila od kmetov, je bila od, ne vem, od države, od župnij, od kogarkoli. Ne. Ja. In potem je prišlo do tega, da so začeli tako eni kot drugi seveda pridobivati te lastnike zemljišč, da jim dovolijo izključno njim markirati. Ne. No in to je bila živa dirka, kdo bo komu dovolil, ne, in seveda spori so potekali ves čas in to je trajalo praktično 20 let, vse do razpada monarhije. Pa je tudi kaj zapisal, da so se tudi kaj s pestmi pomerili. V knjigi tudi opisuješ eno prigodo iz Šmarne gore. Ja, no,
zdaj v samih hribih nekako ni bilo nekih takih srečanj. Ja, seveda je pa odsev tistega časa bil, ne. Nacionalizem je bil prisoten, bili so tukaj Slovenci, so bili v glavnem pod Sokoli, so nekako združeni, ne, tam so bili pa kot telovaci, turnarji, so rekli ti Nemci, no, in znani so bili razni ekscesi. Recimo na Jančah je bil en od takih odmevnejših, ker so orožniki mogli posredovati in je bila tudi smrtna žrtev. Na Celjskem je bilo veliko tam, ker je bilo dosti Nemcev tudi, posebej na Celjem je bila odmevna zadeva, ker so takrat prišli češki študenti na obisk in seveda oni so bili ta glavni za provokacije. Kravalmahri. Ja, Češka seveda s svojimi sudeti je imela ogromno Nemcev gore in tam so bili ti ekscesi, so bili na dnevni bazi. Pri nas ni bilo tega toliko. Ja, znan je pa tisti, ki opisujem ljubljanske srajce. Turnarji so napovedali nekega dne koncert, da bojo imeli pevski koncert na Šmarni gori. No, so prišli, ne vem, tistih 10 ali 12 fantov je prišlo na Šmarno goro. Gor so odpeli neki pesmi, bil je lep topel pomladni dan in so rekel, spotili so se, ko so gor prišli in so si slekali tiste srajce in so jih razobesali po grmovju, da so se sušile, potem so se ogrnili s tistimi rekelci in šli tako v gostilno in iz tega je potem nastala medijih, ne vem, cel pogrom, kako so pohujšali ljudi in hodili taki v cerkev, brez srajc, ne glede na to, da so imeli rekelce čez. In iz tega izraza je prišel ljubljanske srajce, ker se je to v časopisih tokrat omenjalo. Seveda razlog, da je pa to prišlo v časopisu, je bilo pa to, da so se oni vračali potem peš preko v Medvode, kjer je bil vlak za Ljubljano. In to je bilo že zvečer, ko so šli še neka navihta, je bila po navihti in seveda te turnarji nekako med kmečkim prebivalstvom niso bili priljubljeni, sploh neko odzuni in takole. In ko so šli čez most v temi, kjer so šli posamezno, so prejeli dobro odmerjeno klofuto, je bilo rečeno. Niso vedeli od koga. In iz tega je pol nastal ta kraval, da so naredili preiskavo, obtožili orožnike, da niso zavarovali tiste železniške postaje, kamor so se turnarji zatekli, kjer so bili ženske in otroci, ki so jokali, so vsi prestrašeni. Tako da so bile pol tudi posledice in tudi nekega fanta so obtožili, ker ne ga bi slišali, da je v gostilni rekel, da bojo danes večer Nemci še plavali v Sori, in potem je bil on zaprt, ja. Torej 27.2.1893 je potem pa datum in čas, ko se pa Slovenci začnemo s planinstvom organizirano ukvarjati. Mi smo prej že piparje, ki so nekako to začeli, ampak samo društvo se pa takrat ustanovi. Velikrat me podraža, ko so rekli, že leta 1893, se neko ne šele, zakaj tako grozno dolgo, zakaj smo od poskusa prijateljev Gora iz Bohinja, ljubiteljev Gora iz Bohinja, čakali več kot 20 let. Hrvati so izga leta 1874 ustanovili svoje planinarsko društvo. Tudi drugod po Evropi, Tudi druge po Evropi, Čehi so nas, celo Bosanci v Sarajevu so nas za eno leto prehiteli. Ne vem, leta 1874, ko je bila kranjska sekcija v Ljubljano ustanovljena in tudi v Zagrebu, društvo je hodil po teh krajih profesor Frišauf in je povezival ljudi, je rekel, da je pomembno, da se ustanovijo ta planinska društva. Tako da Hrvati so ga takrat poslušali, zakaj pri nas ni najdu sogovornika, pa ne vemo. Kajti kasneje smo pa Frišaufa zelo poslušali, bil je častni član Slovenskega planinskega društva. Dejansko se je tudi toliko izpostavil za slovensko planinstvo in bil tak prijatelj sploh s Kozbekom in
v Kamniško-Savinjskih Alpah sodeloval, tudi iz Čehi, ki so kasneje naredili češko kočo, ne, za gradnjo poti tega. Se je to izpostavilo, pravzaprav, da je prišel na milost pri Nemcih. Ja, ker on se je tudi zavestno postavljal nad nacionalizem. Ja, on je zagovarjal, da gore dejansko pripadajo tistmu, ki živijo tam pod njimi, a ne, in da jih ne more nekdo okupirati kot nek teritorij, kot neko kolonijo, ne. Ampak da naj bo planinstvo nadnacionalno, ne, vse ostalo se lahko menja v dolini. Ne. Ampak seveda nacionalisti, tako eni kot drugega, niso hoteli razumeti. Seveda naši so ga vzeli kot velikega zaveznika, medtem ko je za same Nemce, on je živel v Gracu, a ne, je pa postal odpadnik in ljubitelj Slovanov. Tako daleč je šlo. Ja. Tudi na tej strani. Ne? Ja. Če smo prej Dežmana omenjala. Ne? Nacionalizem nima nobene srednje poti, ne? Ja. Ima zmeraj samo skrajne pole. Ja. Se je pa potem po ustanovitvi, ne, pa tudi začel v okviru slovenstva veliko dogajati. Ne? Sploh Jakob Aljaž, predsednik, pa tista matica članstva, potem pa z Jakobom Aljažom se je zlasti na področju Triglava začel veliko dogajati. Ne? Ja. To nam je pa tudi dost poznano pravzaprav že. Ne? Ja, recimo ali tudi ne. Skoraj vse poznamo. Ja. No, zdaj iz tem arhivom, ki smo ga dobili, ne, to, kar v knjigi zdaj prikažem, je bilo ogromno novosti. Ne. Seveda v Ljubljani je formalno društvo bilo ustanovljeno. Žal prvi Fran Orožen ni bil ravno morda ali bi mu morda mečka premehek za tisti čas, a ne, kasnejši potem, ko prije Tomišek, on je res bil energičen. Bolj energičen, Zato je šel bolj napolno na to, mogoče je bil za začetek res bolj treba malo umirjeno začeti, ne, se nas zadnje smo bili takrat še 3 leta člani avstrijsko-nemškega društva. Ja, in gospodje v Ljubljani nekako so bili, bom rekel, predaleč od gora. Medtem ko prije potem Jakob Aljaž, on kmalu ustanovijo potem podružnico v Radovljici, ki on ustanovi in potem pride on v Ljubljano na sestanek SPD-ja in seveda on je pa začel zelo konkretno. On je že pred ustanovitvijo SPD-ja imel zamisel v tem, da mora biti Triglav naš. Ne? Nemci so ga, bom rekel, okupirali, niso ga pa zasedali. Ne? Oni so postavili kočo na prostoru današnje Planike, pa so postavili kočo na drugi strani, se pravi Dežmanovo, Staničevo kočo, ne? In nekako teritorij držijo, poti zgradijo gor, Jakob Aljaž pa pride pa kupi vrh Triglava in postavi gor stolp. In ko pride pač na sestanek, on razgrne dokumente in reče, tole bom pa jaz dal postaviti, ne, se pravi že 1895. Takoj. Oni so komi ustanovili društvo, Jakob Aljaž čez par mesecev že postavi in dejansko Nemcem ukrade sam vrh Triglava s tistim stolpom. Ne. Jaz sem rekel, da je bil to kot en trojanski konj. Ne. Lahko je postaviti nek križ na vrh, ampak križ je pač neki simbol ali krščanstva ali česarkoli, ali pa neki tazga, ampak Jakob Aljaž postavi dejansko bivak, zavetišče, noter so lahko 3 ljudje, recimo, teoretično stisnejo noter in ker je po eni vrsti Faradayjeva kletka, preživijo noter na vihto, na varnem, ne, in potem varno zapustijo dol. Ne. Se pravi, skrije v obliki bivaka gor, dejansko pa Nemcem ukrada, ne, in jih strašno razdraži s tem. Se je bilo tudi kar neke iniciative, da bi se to podrlo, ne? Ja, seveda je bilo. Ampak zanimivo, ne? Oni so to postavili, seveda potem, kasneje so bile te tožbe in so zemljemerci prišli in so to potem raziskovali, če je bilo to načrtno ali ne, in pač Nemci so morali odstopiti, ker niso mogli tega dokazati. Ne? Ampak med dokumenti noter sem najdel, recimo, obstaja pismo načelnika kranjske sekcije, Ročnika, ki piše na centralo v München, da kaj se grejo te Slovenci, komi so se ustanovili in da
namerava njihov neki župnik Aljaž postaviti nekakšno kovinsko zadevo gor na vrhu Triglava in celo nek nadstrešek v bližini. Ne. Niso si dobro predstavljali, kaj je, ne, ampak to je bil seveda Aljažev stolp in pa Staničevo zavetišče, ki je že povedal, da ga bo dal zminirati od spota, ne, se pravi malo niže noter. In to pismo v Nemčini je gor pač poslal in kaj se grejo Slovenci, ne, ampak seveda tega niso mogli pol preprečati. Ne. Tako da 2 meseca pred postavitvijo so Nemci imeli vse informacije, da se bo gor stolp zgradil. Ampak kljub temu tisti dan, ko je bil napovedan, da grejo to postavljati, ni bilo nikogar gor in v Dežmanjevi koči je bil samo oskrbnik Vilman, ki jim je še rekel, Aljaž je rekel takrat, imate pa srečo danes, ker ni Nemcev, ker sicer za vas ne bi bilo prostora. Ne. In celo ekipo teh, ki so prišli stolp postavljati na čelo z Aljažem, je gostil v nemški koči. Ne? V bazi nemškega nacionalizma v Julijskih Alpah. Ne. Da, ja, in ta Vilman je imel naročeno, da v primeru, če je koča polna, če so noter Nemci, da lahko Slovence ne jih odkloni. Pač, ne. Ja. Iz tega potem prišla cela afera ven in centrala je kranjsko sekcijo spraševala v korespondenci na to, ali je res, ne, da so pravzaprav oni Slovence podpihovali k temu nacionalizmu, ne, če so jim dali povod, menda jih ne spuščate v svoje koče, ne, in Ročnik to kategorično zanika. Ne, mi nikoli tega nismo. Ne. To je bilo v začetnem obdobju, kasneje tega niso več, ko je to vse eskaliralo, tajil. Ne. No in noter najdemo pismo, ki ga je Ročnik napisal temu Vilmanu. No, Vilman je bil, kot ga Aljaž opiše, pač domačin iz Mojstrane, kozji pastir, a ne, verjetno ni bil ravno izobražen, bil je pa tok, da je tisto skrbniški posel lahko vodil noter in mu je dejansko napisal odgovor, ki ga mora reči, če bo pozvan, da priča, ne, in noter jaz, pač Vilman, nikoli nisem dobil navodila od pač vodstva, da ne smem sprejemati Slovencev noter, ne, in to sem pripravljen potrditi tudi pred sodiščem. Zanimivo. Ne. To noter, in to smo najdli v arhivu. Wow. To je res noro. Ja. Še en podatek, ki sem zaznal, da je Aljaž odkupil vrh Triglava za 1 goldinar. Ja. In potem je še primerjava, kaj je to pomenilo, ne, in piše, da je to za približno vrednosti 1 kilograma masla. Ne. Ja, za kilo putra smo kupili vrh Triglava. Ja, no sej, pa sem najdel tudi, seveda, Nemci so imeli zelo urejeno kartoteke, vsaka koča je imela kartoteke, v katero so se vsi stroški upisovali, ne, in za Dežmanovo kočo, ki je bila pa parcela par hektarov velika, ne, so pa plačali oni 5 goldinarjev, ne, tako da ne bom rekel, da je Aljaž dobil nekaj izredno ugodno. To je bil pač nevreden sveta, ne, za nas je bil simbolično vreden, ne, ki so ga, je pa imel predkupno pravico, on to je lahko naredil kot, ki je bil pač tam v Mojstrani župnik noter in je bil en od 100 in še nekaj upravičencev, ki so imeli pač predpravico kupno in on je izkoristil in potem je izkoriščal to predkupno pravico. Kredarci pa v vratih pa tako, ne? Tako je, na vratih posod je to izkoriščal, ker se je dala, ne. Tudi recimo vrata, ne, ker kredarce je bila že zgrajena, od spod pa ni bilo koče, ne, in sem tisto prvo Aljaževo kočo, ki je bila spet neka baraka 5x5, spod je naredil, ne. No in ravno Ročnik, načelnik, je takrat tudi gotovo, ne, njihova koča je tudi rabila eno podporo iz doline, ne. Slovenci je boja, ampak je zamudil in ni mogel dobiti parcele, ne. So pa potem te stvari še kako eskalirale, ne, ker v nekih točkah so se tudi markacije, ne, nemške, so na njihovih nemških markacijah Slovenci svoje risali, podiranje tabel si že Ja, omenil. podiranje tabel, ja, naši so zelo elegantno, kakšni se znajdli, ne, vse to je bilo, bom rekel, neorganizirano, ne, to so
marsikdo je, bom rekel, iz žleht nove delali. Ne. Nemci so markirali z minijem, rdeč mini, ne, Ja. in to je enostavno bila rdeča črta, ki so jo potegnili. Ne. In kaj so naši prišli? Ne, Belo pa modro. Ja, še belo pa modro so zraven potegnili in so slovensko zastavo naredili. Ne. Iz tega in kako bi šlo bolj zdražiti. Okay. Zdaj mogoče tudi zastopam bolj tvoj uvodnik v tej knjigi, ko primerjaš celotno tole zgodbo ustanovitve in tega rivalstva med planinskimi društvi in vsem, kar je se dogajalo na tem področju z Kekčevimi ukanami, zgodbo Vandota in tako naprej. Ja. To bojo mogli ljudje prebrati, da bojo to zastopili. Ampak... Mislim, da neverjetna podobnost je. Ne? Josip Vandot je te zgodbe napisal takoj po razpadu monarhije leta 22. Ja, pa bi verjetno tudi navdihnjen z vsem tem dogajanjem. In dejansko vse, če to pogledamo, in Kekac in Pehta in Bedanc in vsi ostali, mislim, tako se poklop noter, da kot da bi načrtno napisal za knjigo še res zgodbo. Res je ogromna simbolika. Ja, ampak so potem pa tudi Nemci pravzaprav, oziroma kranjska sekcija se je začela odzivati, s tem, da so pač kot neka navodila dajali, omenil si, naj ne spuščajo Slovencem v koče. Potem je šlo to tudi na hotele, na gostilne. Ja, vodniki naj ne bi vodili slovenskih gostov, tisti, ki so bili šolani pri dejansko sekciji. Se počutili ukradene, tudi z vodniki, recimo. Sami vodniki, oni so izobrazili pač te gorske vodnike, so dobili licenco in potem, ko so se Slovenci pojavili, so začeli te iste vodnike najemati. Potem so takoj dobili prepoved in so mogli dati prisego, da bojo vodili samo stranke od Alpenvereina, ne drugih, in so bili nekateri tudi izključeni, so jim preklicali licence ali pa te, ki so gradili poti, pa tako, da so nekateri potem samo za Slovence, recimo 6 iz Bohinja, oni so itak skozi za nemško sekcijo delali, dolgo desetletja, so 3 generacije so v bistvu delali, Moramo vedeti, pač takrat je bila Avstro-Ogrska tukaj, in če bi nekdo, bom rekel, delodajalec, si mu bil zvest večinoma, dobar, nekateri pač tudi niso bili, in je prišlo do raznih teh zdrah in tega. Ko so videli, da s tem nekim upominjanjem ne bojo mogli nič doseči, da iz Nemčije ne bo prišla neka taka graja, izključiti jih niso mogli več, ker so po 3 letih šli na svoje, so začeli pač drugače. In so potem izdajali neke okrožnice, v katerih ki so jih potem v Nemčiji in v Avstriji poslali na ta planinska društva, so jih razdelili planincem, ki so pač prišli v naše kraje, na koga ne se obrnejo. Se pravi, najemajte samo nemške te vodnike, obiskujte te gostilne, ki so prijazne nemškim gostom. Seveda se spotencirali, v vsaki gostilni so te turiste, ki sploh niso bili problematični, zelo radi postregali. Ampak, bom rekel, naši so mečkaj tudi, tako eni kot drugi so pretiravali. Tudi Nemci so rekli, te so prijazne, te pa niso. Naši, vključno Zaljažna, so rekli, skozi ni problem v Nemcih, ki pridejo iz Nemčije, ali v Avstrijcih iz Avstrije. Problem je v teh domačih, z njimi se ne moramo, ker to so bili pravzaprav eni in isti ljudje, ki so se pa pač eni opredelili kot Nemci zaradi karier, zaradi ne vem česa, drugi pa ne. Tako da vsi so poznali vse. Marsikdo je študiral en z drugim, sta skupaj študirali na Dunaju, vendar en je potem bil slovenski odvetnik kot Tominšek, drugi je bil pa kot, ne vem, član kranjske sekcije ali pa Albin Belar, kasneje še seizmolog, raziskovalec, nepriznan, prvi podbudnik Triglavskega narodnega parka, dejansko, ki ni uspela, takrat mi smo pa potem enkrat župo pogreli in ustanovili Triglavski park. Pa vidiš, kako nas tudi tukaj ta razklano slovenstvo spremlja že lep čas, Ja, dobro smo natrenirali, Ja, so se po tem času, prej si že omenil te ideje panslovanstva in tudi se je ustanovila pa slovenska sekcija v Pragi. Ja. In so potem tudi Čehi začeli
bolj sistematično in organizirano sem prihajati. Ja. Čehi so bili v eni taki posebni poziciji, ne? Češka je bila najbogatejša pokrajina v Avstro-Ogrski, tudi največji narod, ki ni bil državotvoren, poleg Madžarov in Avstrijcev. In niso imeli takrat nekako svojih hribov, ne? Kajti Tatre so spadali pod ogrski del, seveda Madžari planinstva niso imeli razvidega, ne? Tako da so veliko zahajali posebej v Kamniško-Savinjske Alpe, pa tudi v Julice. In takrat so se Čehi odločili nekako, da se bojo pridružili, ker so imeli tudi sami ta nemški problem, ne, Slovencem. In so ustanovili podružnico Slovenskega planinskega društva v Pragi, ki je svoj čas štela članov praktično to v Ljubljani. Ne. No, s tem, da je bilo veliko tudi Slovencov, ki so študirali ali pa delali v Pragi. Ja. No, in to je bilo precej inteligence, tako da so kmalu začeli to razne svoje vodnike za Savinjske Alpe izdajati. Na Jezerskem so pa ustanovili praktično kolonijo. Ne. Takrat Nemcev skoraj ni bilo, teh nemških turistov na Jezerskem, Jezersko je bilo slabo povezano. Ja. In so oni prišli gor in so potem okupirali tiste hotele, nastavili so nove kapacitete, dali so pobudo za češko kočo, ki so jo zgradili s svojim denarjem, in potem gradili tudi poti gor, se pravi češke koče, gor na vrhove in okolici so poti delali. Tako da so dejansko nemške turiste iztisnili iz Jezerskega. Ne. In kasneje se je to preneslo nekaj še v Posočje, nekaj so v Koritnici še eno kočo zgradilo, s tem, da so imeli oni v planu še kar nekaj koč. Dobro, ena sicer bi bila na ozemlju današnje Italije, pod montažem, potem na Kriških podih. Zajezera, ne? Ja, v Zajzeri, ja. Na Kriških podih je bila parcela že kupljena, bi že mogli začeti delati. V glavnem, kaj bi bilo, če ne bi bilo potem prve svetovne vojne, ker Čehi takrat res napolno, naši so jim pa pravzaprav vse pustili, ker oni so bili tak močen zaveznik, da smo skupaj z Nemci, da se naši počutili potem korajžne, in so Čehom dali na voljo dejansko, če hočejo s kapitalnim znanjem in s tem, da bomo skupaj Nemce iztisnili iz hribov. Vprašanje, kam bi nas to panslovanstvo še lahko pripeljalo? Zanimivo. Se pa potem že tekom let se je pa tudi vodstvo SPD-ja zamenjalo in tudi se je mačkan dinamika, energija začela spreminjati. Sem rekel, Tominšek je bil zelo agilen, ampak potem, ko je prišel razpad Avstro-Ogrske, se je pa ta nemška nevarnost čez noč zginila, in kasneje je prišlo do razkola, če si to mislil. Takrat so alpinisti bolj v ospredje prišli, ampak to je bilo na začetku 30 let. No, to je kasneje, ja. In mi smo dejansko izgubili pa takrat, bi rekel, stik z alpinizmom. Na začetku so bili tako Slovenci kot Nemci proti alpinizmu. Že Kug je pisal, v Ljubljani je samo nekaj tistih krapov v tistih bajerih, ki drugega kot markirane poti ne poznajo. Prav, alpinizem jim je tuj. Ampak nekje po prelomu stoletja, pred prvo svetovno vojno, so Nemci že veselo plezali. Leta 1906 je bila preplezana nemška smer severni steni Trigla, prva prava smer, pridejo, vidijo in grejo spod sredini navzgor. Se pravi, to je bil res tisti tehnični že alpinizem zgodnji, ampak tukaj se kaže nekaj korajža zavzeto za to, medtem ko prvo še dolga leta capljamo za tem. To, da je Slovenija prišla v vrh svetovnega evropskega alpinizma, to je bilo šele 10 let kasneje. Po vojni, po drugi svetovni vojni. Se pravi, leta 6 preplezajo to, gremo v čas po prvi svetovni vojni, tiste nesreče, ki se dogajajo,
smrtne, ne, seveda v severni steni Triglava Jako Peljaš jih pokopava in on še tam, ne vem, leta 20 zapiše v tisto župnijsko kroniko noter, da bo dal pod severno steno Triglava nabit tablo, na kateri bo zagroženo pod smrtno kaznijo, da je prepovedano plezati čez severno steno. Ne. To je živi absurd. A ne. Ampak tako so takrat naši gledali na alpinizem, da je to šport samomorilcev. Medtem ko v tistem času so Nemci že seveda to, bom rekel, prerasli in alpinizem se je zelo razvijal. Ne. Zelo razvijal se je tudi pri nas v Ljubljani in okolici takrat. Ne. Ampak tega praktično nismo vedeli do zdaj. Ne. Ko je prišlo, ne vem, do tega odkritja o ljubljanskem alpinistu Klodviku Čadi, ki je pred prvo svetovno vojno spadal v sam evropski in svetovni vrh. Pri 19 letih je sam soliral nemško smer, ne, s tem, da je bilo to, ne vem, šele nekaj vzponov pred njim. Ja. Ne, in tudi več v ostalih prvenstvenih in tudi nekaj drugih še slovenskih, bom rekel, ali pa nemško opredeljenih, pač Slovencev, je plezal z njim, kot recimo Paloc pa Janežič. No, potem sta bila pa tukaj še brat in sestra Klauer, ki sta preplezala kot prvi brat in sestra in sploh Ana Klauer je bila Ljubljančanka, 21-letna prva ženska, ki je šla po nemški smeri gora. Ne. Tega dejansko, to je bilo pozabljeno. Ne. In mi smo se hvalili s našo prvo, ki je šla alpinistka po slovenski smeri leta 24. Ne. To sam pove, koliko je bil alpinizem med Slovenci, bom rekel nekako potlačeno v ozadje, slabšalno gledan, a ne, in pustimo to Nemcem, ne se oni pobijajo, ne, če se hočejo, enostavno nismo hoteli priznati tega naravnega razvoja stvari. A ne. Ker prve oblike mačkenega organiziranega alpinizma so se z Drenovci pojavljali. Ja, Drenovci, ne, ampak Pavel Kunaver, ki je bil član teh Drenovcev, ne, je opisal par primerov, kako je bilo, ne. Recimo njihov prvi vzpon po slovenski, oziroma Tumovi smeri, ne, ko so prišli noter v Kredarice in se pohvalili prisotnim. Trije so bili, mi smo pa prvi Slovenci, ki smo prišli čez severno steno, brez vodnika. Ne. Pa me tako je Ivan Tavčar, ki je bil prisoten, ne, ta je malo bil sklofno, ne. Ja. Mulci, kaj se greste, ne. Rinete noter. Ne. Ja, tako da oni so to bolj potem delali, bom rekel, inkognito, ne, svojem kasneje, šele potem Pavel Kunaver opisal, kaj so Drenovci potem splezala, ne, zimskih pristopov in turnih smuk in, ne vem, Zelinške špice. Zelinške špice, ja. Tako, ja. Pa je poimenoval Staničev vrh. Ja. Po Valentinu. Prvo, najbolj markantna špica po Valentinu Staničev so poimenovali, ne. Ampak to je bilo takoj pred prvo svetovno vojno, prije prva svetovna vojna, Brinšek in Cerk, Brinška ubijajo med vojno, pade na fronti, Cerk se je ubil na stolu in praktično so se oni razpustili. No, ampak kar je od njih ostalo, ne, on, ne vem, Mihler, Badjura, ne, to so vsi velika imena potem v slovenskem planinstvu. Ne, ja, po vojnih časih. Ne. Po vojni, takoj po vojni v Kraljevini. Zanimivo mi je bilo to, kako je organiziral smučarske tečaje v Ljubljani. Ne. Ja, podrožnikom. Ja. To je mogli biti zelo zanimivo. Ja. V hranih je nekaj fotografij, je bilo en kup ferbcev, pa tudi take, ki so se učili smučati. Zanimivo je tudi to, kar sem preberal v tvoji knjigi, koliko je pravzaprav Klodvik Čada plezal po naših hribih in koliko je enih smeri preplezal. Seznam smeri, jaz sem šel prav v svojo knjigo Vzponov gledati in sem plezal 2 njegove smeri. V vzhodni steni Ojstrice smo enkrat po zim plezali in pa to dokaj popularno tudi bolj zimsko smer po severni steni Turske gore.
Pa sem se spomnil tudi v času, ko sem malo več v Tamarju plezel, da je tam nek čadov steber in sem šel pol gledati in to je tudi njegov, ne. Ja. Gre sicer tako bolj v desnem delu, tam pač se malo izogne tiste najbolj strmega dela in teh smeri je še kar nekaj, ne. Teh smeri še kar nekaj. Zanimivo, da je on to večino, ne vse, ampak precej jih je presoliral. Tudi sam, ker Tudi ni imel sam. tudi, ne, so plezalcev, ne. Nekatere po celo sestopu. Ne. To je najbolj skrivnosten je bil tisti sestop čez severno steno Kočne, ki smo ga omenjali, zanj ga smo vedeli, ne, Reža ga je opisoval, nihče ni vedel, kje poteka. In no, tudi zdaj to se je razkrilo. Ne. Ja, dejansko do tega arhiva sem prišel na pobudo Francija Savenca, ki je mi sugeriral, če bi poskušal kaj odkriti od Klodvika Čade. Se pravi, ime, ki smo ga poznali, vedeli smo pač, da je bil Nemec, nismo pa vedeli, ne, kako je končal, ne, kaj je bilo z njim pravzaprav. Ne. No in nekaj materijala sem sicer dobil, tudi po teh avstrijskih arhivih noter, ampak to so bili samo zdaj spiski vzponov, drugega pa nič. Ne. Tako da vedeli smo, da je soleral Triglav in te vzpone smo imeli, ampak kaj več pa žal ne. In potem je bila ena taka fantastična zgodba, ko sem že jaz hotel članek oblikovati in ga oddati, da sem šel pogledat, no sicer po spletu, grob od Čade, ki je na Ljubljanskih Žalah, za katerega smo domnevali, da je ona, ne. Umrl ne bi leta 35 v Ljubljani. No, po dokumentih, ki sem jih do takrat raziskoval in seveda tudi popis prebivalstva, je bilo že popolnoma jasno in tudi, kar so mi posredovali iz Dunaja, kjer je Čada študiral gradbeništvo gor, je bilo že popolnoma jasno, da je bil tisti oče v Ljubljani pokopan, medtem ko za Čadov grob nismo vedeli, kje je pokopan. No in potem sem na tistem grobu videl, da obstaja še neka ženska, Elza Troha, sem domneval, da je verjetno v sorodu, no, in seveda po popisu prebivalstva sem videl, da je to dejansko mlajša sestra od Čada, ki se je poročila v Ljubljani. Ne. To mi je dal nekako misel, da morda, če se je ona poročila v Ljubljani, pa obstaja še kaj sorodnikov. Potem po nekem naključju se je izkazalo, da edina oseba s priimkom Troha, ki jo jaz, bom rekel, osebno poznam, oziroma moj brat, ki smo bili skupaj na njegovi poroki, sem jo vprašal in je potem mi odpisala, ja, to je moja prababica. Sem rekel, to je neverjetno. A ti veš mogoče, ne, da imate to neko eno žlahto, ki je bila Čada, ki je bil nek alpinist. Ja, prav, mama ima celo drevo narisano in smo se mi dobili tam čez 2 dni, je prinesla in seveda to je bilo, ja, seveda smo v ta pravi familiji. Sem rekel, ja, ampak dobro je, to zdaj ni nič kaj utipljivega. A je mogoče še kaj zadobiti? Ja, se imamo sorodnike v Gracu, pa v Celovcu, pa se bomo povezali z njimi. Ne. No in iz Celovca je mislim, da nečak od Klodvika je odpisal, da ima fotografije, star 89 let, možakar, in mi je potem na pregovarjanje te sorodnice iz Ljubljane potem zaupal in mi je v pismu poslal njegove fotografije od Klodvika, ki so bili noter, človek se je ukvarjal z vsemi športi in je turno smučal. Ja, to sem bil tudi fasciniran, ko sem to prebral. Bil je hitrostni plavalec v bazenih, do zadnjega bil veslač na Dunaju, na rekah, se pravi alpinist, pilot. Čez noč postal, ne? Vojna, ne? Pilot, ja. Ujetnik na romunski front in tako naprej. Ne? No in sem rekel, super, fotografijo imamo, bilo še kaj dobil. Ja, imamo še enega sorodnika v Gracu, no in še tistega, Martin Fernikar se najde. No, on je še ena generacija mlajši in je rekel, ja, jaz imam pa v lasti
Čadov je 6 plezalnih dnevnikov njegovih. Ne. Tako da nota smo pa najdli opise vzponov in Tur bil je čudovit opisovalec, tako da je opisal nekaj teh, bi rekel, alpinističnih vzponov, kako jih je presoliral. Ne. Moramo povedati, da je Čada zgodaj začel. Ne. On je bil star 14 let, ko je šel z očetom prvič na Grintovci na Triglav. In tako je ugotovil, da bi on nekaj rad več. Ne. Bi je človek, jaz sem rekel, Superman iz Ljubljane. Tako je se osamosvojil alpinistično. Domnevamo, da je tako kot vsi ostali te Nemci treniral v Turencu, pod Šmarno goro. In tudi Drenovci so se jim kasneje pridružili, kot pravi Konaver. In je že takrat kot 15-letnik naredil kupico nekih zahtevnih hribovskih izletov, vse je navedel noter v dnevniku, sam, se pravi 15-letnika sam ga pustiti, bil je v familiji kot najstarejši sin, kot fant, sin, na katerega je oče največ polagal, ampak očitno so se zaupali in vsak je vedel, se zavedal, kaj je prav, da počne. Se pravi, on je bil zelo drzan, ampak vedno za neko razumno. Kot je opisal noter, on je skozi razmišljal, filozofiral o tem, kako in kaj je treba, da bo premagal to steno. Ne neki z glavo skozi zid, kot je Jukšov, ampak metodično, prav se usedem, razmišljam in potem grem naprej. A ni pa nič objavljal v takratnih glasilih ali pa ne. Pri enem ali drugem društvu niso zaznali te aktivnosti? Bilo je nekaj, par opisov je bilo, krajših, ampak tam je bilo tako, niso imeli kot neki pri nas planinski vestnik. To je bilo ogromno, nemško-avstrijski, ta Alpenverein, je bilo par 100 teh društv, po celi Nemčiji, Avstriji, Krajnskem, Južnem Tirolskem, ko gre obsegala, pač gora, ta Avstro-Ogrska, takrat. In oni so imeli v bistvu neke obvestila, ki so jih enkrat na leto napisali. In tista obvestila so potem poslali na to centralo in ta so išla in so dostopna spletno, se pravi arhivu njihovom, še danes. Ampak ker jih je bilo toliko, so oni to razporedili v kot neki zbornik letni in tega je bilo za par strani od vsake sekcije. Tako da nekih vzponov, če so samo omenali, bolj faktografsko, če že. Bolj tako, na kratko je bilo to noter. So bili tudi kakšni članki, ki so jih kdaj priobčili, recimo, da se predstavili, Triglav, Mangar, tako tazga, so sodelovali ljudje od kranjske sekcije, ki so napisali nekaj noter, ampak to je bilo kot predstavitev noter vmes. Še ena zanimivost, ki recimo tudi nisem vedel do sedaj, in sicer, da nemška smer v Triglavu pravzaprav sploh ni nemška, ampak je pravzaprav avstrijska. Ja. Niso bili Nemci, so bili Avstrijci. Tako, Nekako nemštvo se je poudarjalo v Avstro-Ogrski, ampak dejansko so bili to 3 Avstrijci. Pravzaprav 2 Avstrijca, glavni Karl Dominik je bil pa celo rojen v Ljubljani. Ne moramo ga imeti za Slovenca, čeprav je bil, bom rekel, delno je bil tudi sam Slovenc. Znano je, da je šel z mamo na Triglav, ko je bil star, mislim, da 13 let. S tem, da je ostal takrat na malem Triglavu, mamo je pa nekdo peljal na veliki Triglav in sta bila prava junaka, ko sta se vrnili v Ljubljano. To je bilo pač par desetletij pred našo Rozalijo prvo. Vendar ta Karel Dominik, družina se je zgodaj že odselila v Avstrijo, ko je bil, mislim, da tam 13-14 let star, tako da je hodil potem že v nemške šole in je bil tam funkcionar in alpinist zelo znan in tako naprej. Tako da bili so pa dejansko formalno so bili vsi 3 Avstrijci, smer je pa nemška. Ker Cimer in Jan, ki sta pač preplezala
pa varianto, oziroma izstopno varianto, ne, danes to imenujemo vse skupaj kratka nemška, ona dva pa sta bila Nemca, ali sta bila Ja, tudi Avstrijca? ona dva sta bila, mislim, da sta bila Nemca, no. Zdaj, Ker hodili so, hodili so pa potem tudi še ostali, ne, Avstrijci plezati v Triglav, ne, opisuješ tudi v knjigi tega Wagnerja. Ja, Wagnerja. No, sej čadajmo tudi kakšne, tudi nemške soplezalce imel, ne vem, nekega Reinla, on je bil čisti Nemc, mislim, da je bil z Minhna, sta skupaj šla, ne vem, mojstrov, ko sta plezala. Ja. Ker s tem Wagnerjem je bila pa tudi potem zgodba, ne? S katero smo pa tudi na nek način Slovenci pa Triglavsko steno pol povezani. Ja, Na nek način. ja, na nek način, ja. Ja, ta Wagner, ja, seveda, Wagner je soliral tudi nemško smer in je potem padel in ga nekaj časa niso najdeli, ne. Naši ga niso najdeli, klicali so pomoč na Dunaja, ne. So prišli s tam alpinisti in so potem ga našli, ne. No, takrat sta Cimer pa Jan sta povabila sabo, ker takrat so sodelovali v tistem iskanju tudi naši slovenski vodniki, takrat v Mojstrani in iz okolice, sta povabila mladega Koširja takrat, če bi šel z njima. No? Z Mojstrane, ne? Ja, in je on z njima preplezal potem to nemško smer. Plezali so nenavezani v gojzarjih, čisto lepo pač šlo se za to vodstvo. Košir je bil takrat star nepolnih 20 let, je bil pa že potrjen vodnik. No in to je prvi dokumentiran vzpon Slovenca po taki zahtevni smeri, ki je pa nekako, ne vemo iz katerega razloga, ostal neopažen, da ga dejansko takrat nihče ni omenil niti v Planinskem vestniku, niti v časopisih. Ne. Šele čez nekaj let se je potem noter omenil, ja, Košir, ki je že sodeloval takrat pri reševanju, je šel za Cimerjem in Janom čez steno. 1908, Ja. če sem si prav zapomnil. 1908, 2 leti po prvopristopnikih. Kaj pa še, majčkeno mi povej o tej zgodbi pa z Lasom in soplezalcem in potem s tole vrvjo. Moram reči, da tega tudi nisem poznal prej. No, jaz sem za to vedel, ne. Jaz se spomnim, da sem enkrat kot srednješolci smo bili v vratih in smo zvečer tam smo prišli s popoldanskim avtobusom in čakali, da bomo šli naslednji dan na Triglav in smo se pogovarjali in je eno menil to, da je nekoč eno od alpinistov gor padel in v bistvu na vrvi in je potem, ne vem, 5 dni gor visel na vrvi in upil, predtem so ga rešili, v bistvu snel dol, seveda je umrl, a ne. In sem rekel, joj, kakšna raca je zdaj to, ne, nekaj. No in potem naletem dejansko, da je to bilo res. No, to sicer ni bilo z nemškimi arhivi povezano, ampak ker dogajalo se je kasneje, a ne, to v bistvu povezano je z našimi nesrečami Slovencev, ki so pa potem v 20 letih začeli pa končno plezati to nemško smer. In kar nekaj se jih je ubil, no in zgodba tega Lasa je bila taka, ko sta s soplezalcem gor plezala, sta bila že skoraj do vrha in potem se nista mogla odločiti, ker je bilo malo slabše vreme, dež je padel. Las ne bi hotel na vsak način izplezati takrat iz stene, da se rešta do koče, medtem ko soplezalec Fenikar je pa rekel, da dajta bivakirati. No in on rekel, ne, jaz bom šel vseeno čez in je zaplezal in je zdrsnil takrat dol. In omahno potegnil je tudi soplezalca za sabo, seveda takrat so se dinamično varovali, ne, brez nekih klinov je potegnil, ampak vrv se je ujela za en rogel, s tem, da ta soplezalec, ki je to opisoval in preživel, si je polomil rebra, ker je bil njegov padec par metrov dolg, medtem ko Las je padel okrog 20 metrov in trešil je ob eno polico, na kateri je potem obstal. Bila je zelo strma in on je dejansko moral biti privezan, da ni padel dol. Ne.
ampak ker je imel polomljena rebra in vse ga zelo bolel. Po približno 2 urah je umrl. Soplezalec se je potem vrv fiksiral in je naslednji dan po slabem bivaku, mrzlem bivaku, izplezal ven, šel po pomoč, in se je šele po večjih dneh so ga prišli potegniti ven iz stene. Takrat naj bi v naši vodniki Koširja nagovarjali, ti si že plezal to 5 pa lasa prpel, ampak ko je Košir videl, v kakšnem terenu se to nahaja, je menda samo obrnil in šel v dolino. Je rekel, če bi bil las še živ, bi šel pon, tako pa za sam truplo bojo pa že drugi. In so polke prišli. Lasa so rešili, mislim pač truplo so rešili stene, medtem ko tista vrv, zanimivo, da je obstala noter in je visela. In seveda vse naveze, ki so kasneje, se pravi 20 let po nesreči ponavljale, so naletele na tisto vrv, vsi so vedeli, kaj je bila tista vrv in nekateri so si za dokaz ali pa za spomin odrezali kakšne, pol metra košček tiste vrvi in jo dali v nahrbtnik. In tako sta tudi ena naveza, v kateri je bil Topolovc pa Dereži, sta to plezala in je Topolovc, ki je bil prvi, rekel, je vzel nož in je odrezal 2 konca in jih je dal Dereži v nahrbtnik. Je rekel, to bo imela za spomin, da so res preplezala nemško. In potem je zaplezal naprej, plezal je bos, ker ni imel plezalnikov, skala je bila vlažna in je odletel dol in se je ubil. In Dereži potem napisal, ki je sam izplezal, Topolovc mislim, da je v Črn graben je dol odletel, so ga še po več letih najdli ostanke. Dereži je izplezal in kasneje je napisal pretresljiv članek v Planinski vestnik, ki ga je zaključil z besedami, omenil je seveda to vrv noter, da jo imel. In češ, moj prijatelj je šel, vprašanje, kdaj pa pojdem jaz za njim, kakšna je moja usoda. In v resnici 2 leti kasneje se ubije v Turencu, še Dereži. Tako da je iz tega nastal cel mit. V nekem prekletstvu vrvi, ki so ga potem v časopisih omenjali, v glavnem precej neslano se je omenjalo, eskalirajo še enkrat ven v času, ko se je ubil ta znani skalaš, Vizjak, ker ne bi bil tudi on lastnik te vrvi, tudi Mira Marko Debelakova je zapisala, da je imela en del te vrvi. Tako da iz tega sem rekel, da je potem en obsežen članek kot prekletstvo lasove vrvi. In sem rekel, zdaj bilo najbolj, da bi še tisti konc tega štrika, ki ga je odrezal Topolovc, najdel. In sem potem poklical Neli v Planinskem muzeju, sem rekel, da a hočeš pogledati, če se slučajno kakšen konc štrika pri vas nahaja, ker spomnil sem se na tisto znano vrv v Imperjevo, ki se nahaja v Planinskem muzeju v Švici, se pravi, se je pretrgala takrat v prvi navezi na Matterhornu. In oni jo imajo, a imamo mi tudi tam čez kakšno uro. Ja, ne boš verjel, ampak imam oba konca te vrvi. Kako je pa prišlo? Ja, znani alpinist Uroš Župančič je bil tudi, pa gorski reševalec, je bil tudi velik zbiratelj tega materiala. In on je takrat to zbral, in Martin Šolar, moj prijatelj, je potem rekel, ko smo za Župančičem to gruntali, kaj ćemo s tem narediti, rekel, prav najbolj, da damo vse v muzej. In smo dali, sem rekel, evo, še češenca na torto, gore, kaj je falilo. Prav, zanimivo je. Če zdaj ob izidu knjige gledaš na delo, ki si ga opravil, mogoče si imel še pomočnike, ob dejstvu, da ste odkrili pravzaprav to nesnovno bogatstvo v Innsbrucku, v njihovem arhivu. Če bi izpostavil tako to glavno dodano vrednost novih spoznanj,
kaj zdaj to tako pomeni za tole našo skupnost planinsko, gorniško, alpinistično. Ja, zgodovina je taka, ne, da se jo rado prilagaja, ne. Saj pač prečisti pa to, ne. Ampak zmeri ob njej naletimo, ne, da na neke sive lise, na neke luknje, ki ne držijo vode, ne, ki nimajo neke logike, ne, ki so, bi rekel, kot črtka na črta, ne. Tako da s tem jaz mislim, da smo nekako zelo zapomnili vse te sive lise in da je to nek čist nov pogled, ki je tudi bolj človeški, ne. Zdaj tukaj osebe nastopajo osebne izkušnje, travme in vse, da je to nekaj otipljivega, ne. Da ni to neki krkaten mita, ne. Ja, vse vemo, ne, ki so bili tam neki Nemci, bilo je to, bilo je ono, ne, ampak logike pa ni, ne. Ja, zelo redko so stvari zelo črno-bele, ne. Ja, po večini je za veliko sivine vmes in po večini okoli. je zgodovina pač taka, ne. Ampak ni tako zanimivo, ne. Se rekel, zdaj, če priznamo nekaj, bom rekel, grehov pa slabosti naših dedov, smo jih s tem samo bolj človeške naredili, ne. Pa tudi nič ni narobe s tem, ne. Ja, Sej ne nazadnje, kot si rekel, vsi ljudje grešimo, po drugi strani je pa tudi tista, so pa dejstva in resnica tista, ki pač nam nekako razjasnujejo neke dogodke, v katerih lahko vidimo pretekle stvari v boljši luči in tudi potem današnjo sedanjost lahko bolje razumemo, ne? In tudi lažje gradimo naprej, ne? Koliko pa misliš, da je pa še vrzeli, ki jih bi bilo smotrno raziskovati, končno tudi zapolniti, oziroma a se ti kaj dozdeva, da je možno še po kakšnih arhivih, ne vem, zdaj se bom zmislil, ker ne poznam, Praga, Graz, Beljak, mogoče še v Nemčiji, ki je raziskovati še naprej in sestavljati pravzaprav zgodbo na način, ki si jo ti s čado, ne, ko si šel pravzaprav na domove, ne. Ja, jaz mislim, da arhiva se nahaja še v Avstriji, neposkeniranega nekaj, ne. Mislim, zagotovo se ga, ker vsega niso poskenirali, tudi zaradi tega, ker bom rekel, vsaj meni niso bili toliko obetavni naslovi, a ne, ker vse tudi ni tako pomembno za nas, tako da nekaj malenkost je siguren se še dogaja, ne. Zdaj, kar se tiče slovenskega arhiva, pač nimam upanja, da bi ga kaj več najdel, kakor tisto, kar je bila korespondence, ki so jo naši pošiljali, ne. Tukaj pri nas vemo, da je zgorel, ne. Tam je bil pa čudež, ko smo ga najdel, ne. Namreč, ko je kranjska sekcija potem takoj po vojni, se pravi, ko Avstro-Ogrska razpade, nastane Kraljevina Jugoslavija, Avstrijci, Nemci postanejo sovražni, a ne, mislim, pač pripadniki sovražnega naroda in morajo zapustiti dejansko večinoma se preselijo v Nemčijo ali v Avstrijo, zgubijo premoženje, vsa društva se ukinejo, to je pač normalna posledica, ne, bila tistega prelomnega trenutka, ja. Sekcija se je ukinila in njeno premoženje se zapleni uradno, a ne. No, imajo noter v arhivu so pač vsa pisma, obvestila iz policije, ne, da je notranje ministrstvo enostavno s tem dnem jih ukinja in da vse njihovo premoženje pripada pač zdaj novi državi. S tem tudi vse planinske koče, ki so bile nemške, ne, in pač vse. In tudi arhiv so zahtevali takoj nazaj, takoj so določili sekvestra, člana SPD-ja, ki je bil odvetnik, a ne, in on potem v imenu SPD-ja pride tja po ključe in zahteva se dokumente. Šlo se je za zemljiške knjige, za vse te potrdila v kočah, v nabavi, ne, da bi pač to uradno speljali, vendar ugotovijo, da arhiva ni. Ne. Arhiv je, kot se je pozneje izkazalo, Walter Rizzi, ki je bil namestnik zadnjega načelnika, Ludviga, se pravi načelnika kranjske sekcije, skrivaj odpeljal v Gradec,
kamor se je izselil in tudi ta načelnik se je potem izselil, ko se je uspel in tam je ostal ta arhiv. In naši se potem, vidim, po tisti korespondenci med seboj pač sprijaznijo, da očitno je arhiv šel v Graz in da je izgubljen za nas in so pač brez tega. Ne. Notri so pritožbe, ne, ki opisujejo tisto stanje, ki je vladalo leta 19 po tem prelomu, ne, kako so vsi te ljudje izgubili, kjer so bili v javnih službah, službe, zaplenjeno premoženje, pač izselili so se, ne. Samega tega Ludviga, načelnika, celo niso spustili, so mu vzeli potni list, da ne sme v Gradec, dokler ne vrne arhiva. Ne. Po tisti korespondenci naj bi tako zahteval v imenu SPD osebno Tominšek kot odvetnik. Ne. Ampak po nekako 14 dneh so pač ugotovili, da je arhiv šel in da sam ne bo več nazaj prišel, da ne bojo dosegli in so mu potem vrnili potni list in šel gor. Ampak šel je v Graz, mi ga pa najdemo v Innsbrucku. Vmes je bila 20-letna luknja in potem v arhivu najdem tudi pismo leta 1941, se pravi začetek druge svetovne vojne pri nas, ko zasedajo Nemci, nemški rajh zasede Gorenjsko in oni takoj, bom rekel, vzamejo zase vse te koče kot potencialne, da jih bojo po vojni turistično uporabljali. Še bolj pa nekako, oni so imeli tak, ko bi rekel, vojaško turistično zamisel. Ne. Se pravi, vojska bi nekako zimovanja tam delala in se vadila gora, ne, polet bi pa lahko tudi planici šli, tako nekaj v tem stilu. In so rabili oni pač seveda ta arhiv. In je Walter Rizzi iz Graca osebno je poslal v Innsbruck, kjer so takrat ustvarili planinsko društvo, ki je obsegalo tudi ozemlje nekdanje Kranjske, se pravi Gorenjsko Oberkrajin po novem, ne. In sporoča, vam pošiljam kompletno arhiv Kranjske sekcije, ki je bil iz Ljubljane prepeljan v Graz, zdaj ga izročam vam. In Nemci takrat prevzamejo potem vse te naše koče, takrat za tisto kratko obdobje, seveda pa niso bile funkcionalne, tako da arhiv se je nadaljeval in še v drugi svetovni vojni je bi rekel, to trajalo noter. Se pravi, imamo vse podatke noter o teh kočah, ki so potem postale nemške, pripadle Rajhu. Za kratko. Zanimivo. In teh zgodb je še veliko, ne? In potem tudi po koncu prve vojne se stvari še razvijajo z svojo hitrostjo. Slovenci smo takrat okleščeni, izgubimo velikšen del, dobršen del zahodne dežele in še sever. Ja, in še sever, ja, po plebiscitu. Tako da takrat se ni dolgo časa smelo v visokogorje hoditi, ne. Ja. Vidim, Dušan, da si zelo zavzet raziskovalec, za kar sem ti jaz hvaležen, pa mislim, da še marsikdo, ne. Verjamem tudi, da po tej knjigi ti bomo še toliko bolj. Jaz sem jo že prebral in moram reči, da mi je pravzaprav odstrlo marsikero obzorje in marsikero stvar, tudi brez teh novih stvari nisem vedel, ne. Zdaj s temi dodatki, če lahko temu tako rečem, je pa mogoče slika še toliko bolj jasna in sem zelo vesel, da sem jo prebral. Tako da hvala, ne. Ja, to je bil namen, ne. Ja, super. Približati ljudem njihovo zgodovino, da jo poznajo, ne. Ki je mnogo bolj zanimivo od črno-bele. Tako. Barvna, ne, tudi ta naslovnica. Ja, je fantastična, že samo sliko gledati, ne, naslovnice. Ja. Je tako zanimiva, da bi človek kar se preslikal tja gor, pa samo opazoval tisto dogajanje, ne. Ja. Verjamem tudi, da iz tega področja, da bo čez čas mogoče še kdaj kaj zrelega za kakšno podobno knjigo, da se osvetli ali pa oriše še kakšen
čas, dogodek. Ja, tega ne bom več komentiral. Po prvi knjigi sem rekel, da je to moja zadnja in zdaj pa že peta, tukaj sploh ne govorim več. Zarečen kruh, vemo kakšen je. Zarečen kruh je to. Ja, kaj čva reči, razen to, da povabva k nakupu in predvsem pa branju knjige. Ne? Ja, ne uživajo ljudje v branju in poznajo svojo zgodovino. In zgodovina Triglava. Zakaj je Triglav pravzaprav naš? Pa da s to knjigo postane še za odtenek bolj naš. Tako je. Dušan, hvala. Prosim, me je veselilo.